Nogometaši Domžal so se na drugo gostovanje v novi sezoni prve lige Telekom Slovenije odpravili v Dravograd. V tamkajšnjem športnem centru svoje domače tekme igra novinec med prvoligaši Ankaran Hrvatini, ki je v uvodnih dveh tekmah remiziral s Triglavom in izgubil proti velenjskemu Rudarju. Slednji je bil v prvem kolu usoden tudi za Rumene, ki so prejšnji teden sojezo stresli nad Celjem in v Domžalah slavili 4:0. Trener Simon Rožman je znova dodobra premešal udarno enajsterico, saj je v primerjavi s tekmo v Freiburgu storil kar 5 zamenjav. Znova je od prve minute priložno za igro dobil član mladinskega moštva Adam Gnezda Čerin, ki je bil na igrišču eden od kar 5 igralcev Domžal, ki so se razvili v domačem mladinskem nogometnem centru. Srečanje so sredine igrišča začeli, tokrat v modro oblečeni slovenski pokalni prvaki, ki so znova slabo krenili v tekmo. Že v četrti minuti so namreč domači povedli. Jan Pahor je poslal predložek v kazenski prostor, tam se je odlično znašel Rok Kidrič, žogo je podal do Klapana, ki je z 11 metrov neobranljivo zadel zgornji levi kot vratarja Miliča. Domžalčani so do prve priložnosti prišli v 21. minuti Romza Repasa, ta do Franjića, do strela Gnezda Čerin, na pravem mestu pa vratar Matej Pal. Minuto poznaje nova priložnost za Domžalčane, predložek Balkovca, domači so odbili do Gnezde Čerina, lepa dvojna podaja z Repasom, strel igralca mladinske ekipe Domžal pa je zletel mimo leve vratnice. V 29. minuti proti napad Domžalčanov, Repas za Franjića, ta na levo stran do Bizjaka, močan strel z desnico, vratar Pal pa je s pomočjo vratnice preprečil izenačenje. Vsega minuto poznaje znova v napadu Domžalčani, Blažič do Bizjaka, ta do Repasa, ki je prišel do strela z 25 metrov, toda bil je premalo natančen. 38. minuta, Gnezda Čerin do Firarja, žoga znova do Gnezde Čerina, ali zunani del mreže. In še minuto poznaje odbil je Pal, do žoge Blažič, hiter napad Domžalčanov, Repas proti Bizjaku, sam je bil pred vratarjem Ankarana in novinec v dresu Domžal je dosegel svoj prvi gol na uradni tekmi ter izid izenačil na 1:1. Še enkrat lep zaključek Bizjaka, ki je poskrbel, da sta ekipi na odmor krenili poravnani. Med polčasom je trener Simon Rožman opravil prvo zamenjavo, na mesto Petra Franjića je v igro vstopil Luka Volarič in Primorec je bil v središču pozornosti že v prvi akciji drugega polčasa. Gnezda Čerin je takole podal na levo stran, pri žogi Bizjak podajal sredino, tam je bil Firer, ki je izjemno našel Luko Volariča, ta pa je vsega 92 sekund po vstopu v igro pospravil žogo v mrežo in popeljal Domžalčane v vodstvo z 2:1. To je bil prvi gol Primorca v letošnji sezoni. Domžalčani so torej v drugem polčasu hitro povedli, no svoje vodstvo pa so povišali vsega 15 minut. Poznaje v 62. minuti je do žoge prišel Žužek, domači so odbili do Repasa, ta je močno sprožil proti vratom in premagal vratarja Pala. Zanimiva situacija pri tem zadetku, Adam Gnezda Čerin se je takole poizkušal izmakniti strelu, na koncu pa je svojimi nogami celo pomagal, da je žoga se nekoliko vzdignila in premagala vratarja Pala. Torej 3:1 za Domžalčane, 69. minuta, prodor Bizjaka, na kratko podaja do Repasa, ta pa je 16 metrov mimo leve vratnice. V 77. minuti je že v igri Senjat Ibričić, ki je vstopil v 74. minuti, podal je na prvo vratnico, tam je do strela prišel Rubin Hebaj, toda izkazal se je vratar Pal. Še v isti minuti Balkovec za Bizjaka podaja do Repasa, strel z levico mimo desne vratnice. V 79. minuti ponovno kot z desne strani, takole je izvajal Senjat Ibričić, do strela z glavo Volarič na pravem mestu vratar Pal in še v 89. minuti Repa za Volariča, ta je v kazenskem prostoru našel Hebaja, slavljenec 19. rojstnega dne pa je meril mimo leve vratnice. Štart tekmo ni bil dober, se pravi takšen, ki si ga ne želimo, mi je pa potem skozi celotno srečanje nekako, bom rekel, naša mašina, bom rekel, mlela. Jaz sem, bom rekel, zelo zadovoljen, spet so dobili priložnosti mladi fantje naši, ki jo zelo dobro izkoriščajo,
Normalno pa z suportom bom rekel, vseh v tem trenutku prvo kategornikov. Tako da na igrišču generalno zgledamo dobro, so pa stvari, ki jih bo treba popraviti, ampak mislim, da smo danes dominantni in da smo zasluženo zmagali. Domžalčani so se z drugo zmago v sezoni na lestvici povzpeli vse do tretjega mesta, kjer imajo 3 točke zaostanka za 100-odstotnima Ljubljansko Olimpijo in Mariborom. Rumeni so med tem misli že preklopili nazaj na evropske obračune, saj v četrtek ob 21. uri in 5 minut ljubljanskih Stožicah čaka povratni obračun proti Freiburgu. Stopnice so že v prodaji na vseh prodajnih mestih Eventima in na eventim.si.